Za vas imam eno pomembno novico. V četrtek vas čaka brezplačni webinar Slovencem, ki je zaslužil z enostavnim posredništvom izdelkov, ki sploh nima na zalogi. Besedo predajam Juretu Jancu. Ali ste vedeli, da vam lahko en produkt popolnoma spremeni življenje na bolje? Živjo, sem Jure Janc in rad vam pokazal, kako lahko zaslužite vsaj 300 evra na dan preko spleta s pomočjo dropshipping metode. Kliknite na link spodaj in se prijavite na brezplačni spletni webinar, ki bo že ta četrtek. Pohitite, ker je število mest omejeno.